Ja, trenutno smo zelo zadovoljni s prodajo v zadnjih letih, sploh odkar je, se pravi, blagovna znamka Emino zaživela, prodaja iz leta v leto raste. Tako smo imeli že tudi težave z tem, da nam je vina primanjkovalo, predvsem to šlo v zadnjih dveh letih za Modro Frankinjo in pa za Vešnjančana, ki sta tudi v količini naša paradna konja. Tako da smo na podlagi tega tudi letos dosti več grozja, oziroma manje pa 15 letnikov več grozja odkupili. Zelo smo veseli, da nam raste prodaja dražjih vin, ne, se pravi buteljčnih vin. Tako da mislim, da tu imamo zelo velik potencial, da bomo z kakovostjo v naslednjih letih lahko to dodatno vrednost še bolje še iztržili in lažje potem imeli neka sredstva za razvoj kleti in razvoj novih artiklov. Ja, cenovni razpon pri nas je zelo velik, ker smo ena izmed kleti, ki ponujemo tudi odprta vina tu v kleti, ne? Tako da recimo v kleti lahko dobimo odprta vina že pod 2 evra. Ne? Se pravi, to gre za deželna vina običajno. Drugače pa, kar se tiče pa buteljk, so pa najdražja buteljka, recimo Frankinja Eminent, ki je pa trenutno malo prodajna cena 13 evrov in 20 evrov. Trženje je vsako priznanje ena podpora, ne, sploh prodajalcev na terenu, ker pač se vemo, da čim nekdo nosi neko titulo, je takoj bolj vpliven, bolj pomemben. In recimo, ko ljudje vidijo, da je na svetovnem tekmovanju vino doseglo zavidljivo oceno, sigurno jemljajo stvar bolj resno in tisti prvi pristop je sigurno lažji. Ne? Vse, ko se vino enkrat poskusi, če je to, kar kupca zanima in ga interesira, je tako lepo zgodba tu samo v dobrem. Ja, glede na to, da začenjamo Spritzer Festom to sezono, sigurno to ne bo edini dogodek, ampak sigurno največji. V tem letu, kar se tiče akcije Mi dva smo Spritzer, seveda bomo čez leto poleg te posebne polnitve Vešnjančana, ki ponujemo četvorček z temi dvema kozarcema z logotipom Mi dva smo Spritzer, bomo recimo tudi pri gostincah še prirejali, tako kot že v lanskem letu, Spritzer partije z DJ-em. Predvsem gre to za te lokale, okoliške lokale, recimo v radiusu nekih 50 km, ki nas poznajo, kjer nas tudi kupci in gostje poznajo, tako da to moramo reči, da delamo res dobro zgodbo, se pravi špricer za žur, ne, ampak seveda v mejah.